pesnice. Spoštovana strokovna žirija, dragi glasbeni gostje večera. Preostani povabljeni in zbrani. Pozdravljeni. Pozdravljeni na zaključnem večeru pesniško-glasbenega natečaja Nota besedilo za glasbitev. Pozdravljeni v Mladinskem centru Hrastnik. Nocoj smo se tukaj zbrali zato, da okronamo konec pesniško-glasbenega natečaja, ki ga je Mladinski center Hrastnik odprl lani novembra. Z Necem upava, da vam bova priredila skupaj z nastopajočimi prijeten kulturni večer, ki ga boste hranili v lepem spominu. Hkrati bo večer namenjen tudi predstavitvi novega glasbenega festivala, ki bo zaživel konec letošnjega leta v Hrastniku. Festival nosi naslov, kot večina zbranih verjetno že ve, Slovenska nota. Zadnje čase se veliko govori o slovenski glasbi. Kaj sploh je slovenska glasba? Kako bi jo morali pravilno glorificirati? Kako spodbuditi njen razvoj? Kako jo pripeljati do src ljudi in jo tako narediti ljudsko? Vsekakor je slovenska glasba na današnjem slovenskem družbenem prostoru tisto, kar sproža največ polemik, debat, celo jeze kakšnih radijskih novinarjev ali samooklicanih intelektualcev. No, slovenska nota pa poskuša slovensko glasbo zagrabiti z drugačnega zornega kota, tistega malce bolj praktičnega. Zakaj bi vedno tarnali, da se na področju slovenske glasbe nič ne da narediti? Ma ni bolj preprosto se zadeve lotiti direktno in neposredno, reševati problem tam, kjer nastane? Jaz bi temu sicer retoričnemu vprašanju pritrdil. In ravno to skušamo s festivalom Slovenska nota zagnati. Upihniti slovenski glasbi svežino, ji dati veder v jadra in omogočiti vsem, ki slovensko glasbo ljubijo z vsega srca, da jo spremljajo še bolj poblizu. Mogoče sva bila sedaj dosti filozofska in sva projekt predstavljala pretirano v oblakih. Bolj natančna predstavitev projekta sledi zelo kmalu. Še prej bi bilo dobro, Nec, da si privoščimo malce glasbe. Slovenske seveda, če že ni vsa ta ceremonija namenjena. Večera ne bi mogli začeti lepše kot s tvojim predlogom. Konec leta 2015 je svet zapustila ena največjih imen na področju slovenske popularne glasbe, Simona Weiss. Glasbenica, ki je predstavljala utelešenje persone, kateri radi rečemo kraljica ljudskih src. Žalostno je, da poleg dokumentarnega filma o njej, ki je bil predvajan konec lanskega leta, ni bilo prirejenega niti enega večera z njeno glasbo. Mi smo si zato vzeli pravico in čast posvetiti nocojšnji večer tudi njen. Simona je skupaj s Terezo Kasovjo priredila Offenbachovo prekrasno skladbo Barkarol in napisala lasten tekst z naslovom Lahko noč, ljubezen moja. Nocoj bomo skladbo slišali v akustični preobleki. Zaigrala jo bosta violinistka Lea Peklar in kitarist Simon Žlak. Kot veliko srce danes bodimo vsi, je sek iz te prekrasne pesmi. In res, naj bo to večer, ko si dovolimo, da naša zasavska kotanja zasije v barvah kulture in svetliče umetnosti. In pa večno lahko noč tebi, Simona. Hvala za vse. Obljubimo, da bomo nadaljevali z razvojem dobre slovenske popularne glasbe. Simon in Lea.
začetek dovolj raznežili, tako da lahko nadaljujemo z malce bolj formalnimi temami. In jaz predlagam predstavitev, kaj je sploh namen slovenske note. Mislim, da ni boljše ideje kot je ta. Slovenska nota. Že samo ime festivala implicira na to, kaj je osnovna motivacija projekta. Slovenska se nanaša na nekaj, kar je prvenstveno slovensko, nota pa izhaja iz glasbe. Je sinonim za skladbo, melodije, zvenenje, akustiko. Torej, če združimo, dobimo dobro melodijo, ki zveni v slovenščini. Sa s to definicijo zadela? Absolutno. Lahko greva pa še onkraj tega. Slovenska nota bo poskušala biti čim bolj aktualna, čim bolj bo poskušala poslušati potrebe trenutnega stanja slovenske glasbe. Osnovni problem slovenske glasbe v tem trenutku je zlasti v tem, da nima dovolj manevrskega prostora, kjer bi se razvijala. Ne nudimo ji dovolj prireditev, dovolj svečanosti, dovolj velikega števila obeleževanj preteklih starih hitov, da bi zaživela s polnimi pljuči. S tem festivalom torej nudimo slovenski glasbi možnost, da ima še eno prireditev več na razpolago, da zadiha, da jo slišimo, da se bo o njej govorilo in širilo njeno zavest. Pa še en problem ostaja glede slovenske glasbe ta trenutek. To je ogromen neinteres, mislim, je glavni stržek, ki ga slovenska nota želi pridobiti. To pa tudi pomeni, da projekt ne bo zastavljen minimalistično, intimno, skromno. Če v angleščini obstaja izraz all out, potem bi lahko to prevedli v, na primer, gremo na vse in to uporabili kot sinonim za slovensko noto. Boljšega mota ne bi mogla najti. Konkretno to pomeni, da bo projekt izveden čim bolj široko potezno. To pa pomeni, da si ga bo lahko gledalo čim več ljudi. Na dogodku bo lahko svojo radovednost paslo čim več radovednih oči. Oči željne dobrega razvedrilnega programa in glasbenega tekmovanja. To pa pomeni, da bo festival Slovenska nota izveden v Delavskem domu Hrastnik. Brez vstopnive. Ambicije so torej visoke, pričakovanja se vse bolj višajo. Torej, na nek način slovenska nota ni samo dogodek, ki bo spodbujal razvoj slovenske glasbe, ampak je tudi svež razvedrilni program v Zasavju. Vsekakor. V končni fazi gre za še enega v vrsti glasbeno-razvedrilnih programov, ki so na voljo v Zasavju. Dobro si rekla, svež program, ne pa tudi inovativen. Podobni projekti so se v Zasavju že pojavljali, naprimer Korajža velja, raznorazne talent prireditve. Smo sveži, inovativni pa spet ne. Slovenska nota je torej glasbeno tekmovanje. In to ne za kar vse poprek. Gre za glasbeno tekmovanje za nadobudne, neuveljavljene oziroma skoraj da neuveljavljene pevke in pevce, mlade po srcu, ne po imšu. Na slovenski noti bo tako lahko sodeloval prav vsak, ki se želi v slovenski glasbi uveljaviti in pričeti mini glasbeno kariero. To pa seveda ne pomeni, da tisti, ki imajo že kaj izkušenj na področju nastopanja in podobno, na festival niso povabljeni. V osnovni srčiki gre za tekmovanje za amaterske glasbenike, ki torej še nimajo izdanih plošč, še nimajo avtorskih skladb, nimajo možnosti nastopanja in pomembno si vsega omenjenega želijo. Torej slovenska nota nudi takšnim posameznikom vse omenjeno. Možnost lastne skladbe, nastopanja in prepoznavnosti v zaenkrat zasavski javnosti. Apetiti se seveda širijo tudi na slovensko. Na slovenski noti se bodo tako med seboj pomerili neizkušeni pevci in pevke. Na dogodku bo se delovalo predvidoma od 10 do 15 pevcev. In v čem se bodo pomerili? Pomerili se bodo v prepevanju priredb njim ljubih slovenskih pesmi. Torej, da smo nelasni. Na samem festivalu ne bodo mogli prepevati lastnih avtorskih skladb, marveč ponujen pogoj prepevanja priredbe ene njim ljube slovenske skladbe. In ta informacija slovenske skladbe je osnovni pogoj, če želi pevec oziroma pevka pristopiti k festivalu. Prepevanje tujih skladb na slovenski noti ne bo mogoče. Naj izpade patriotsko, nekateri bi rekli celo fašisoidno, a to je glavni namen tega festivala, krepiti zavest o tem, da imamo v zakladnici slovenske glasbe ogromno dobrih pesmi, ki bi v malce drugačni preobleki prekrasno zazvenile. Torej, 10 do 15 pevk oziroma pevcev, ki bodo prepevali priredbe slovenskih skladb. Vsak zapoje samo eno priredbo. In kaj se zgodi potem? Verjetno, da bo zmagovalec samo eden.
Vsekakor, nažalost je vsako tekmovanje luštno in prijetno do momenta razglasitve zmagovalca oziroma zmagovalke. In nažalost bo tako tudi pri slovenski noti. Zmagala oziroma zmagal bo lahko samo en neuveljavljen pevec oziroma neuveljavljena pevka. Kako pa bomo dobili zmagovalca oziroma zmagovalko? S kombinacijo glasov strokovne žirije in glasu ljudstva. Na festival bomo strokovno žirijo, ki bo ocenjevala pevke in pevce, povabili ljudi, ki se na slovensko glasbo vsaj malce spoznajo, ki se spoznajo tudi na tehniko petja, ki znajo v pevki oziroma pevcu prepoznati potencial za nastopanje in za obvladovanje odra. In oni bodo oddali svoj del glasov, ki pa bo zanemarljiv. Glavno težo pri projektu bo imel glas ljudstva. Telefonskega glasovanja, kot si lahko zamislite, ne moramo narediti. Bomo pa zato v glasovanju povabili vse zbrane, ki bodo v delavskem domu Hrastnik. Neuveljavljenim, da se uveljavijo. Ne gre samo za projekt za pozitivno krepitev promocije slovenske glasbe, za dober zasavski razvedrilni program, ampak gre še za to, kar si rekla. Res je, apetiti slovenske note so visoki. Bova kar rekla, da je prav tako? Bova. Lahko pa bi že na tem mestu k sodelovanju povabila vse zainteresirane. Tako je, nekaj potencialnih kandidatov in kandidatk za slovensko noto že danes sedi med nami, smo jih skrbno povabili, da pridejo prisluhniti. Pa vendar, k sodelovanju je vabljen prav vsak. Zato, če poznate koga, ki srčno rad poje, si želi nastopanja, se odrskih luči boji ravno prav, potem mu povejte, da je to čas, da se prijavimo. V sodelovanju bomo povabili nekaj že poznanih pevk in pevcev, ki jih projekt že kar nekaj časa zanima. Namen imamo tudi odpreti javne audicije za vsakogar. Vsekakor pa smo tudi odprti za prijave preko elektronske pošte in Facebooka. Če poznate zainteresiranje, jih naprosite, da naj napišejo na odbor.nota@nmir.com oziroma na info@nmch.si. Naj dodajo osnovno misel, zakaj bi sodelovanje zanimalo. Morebiti naj pošljajo posnetek njihovega prepevanja, nato pa bo končni odbor izbral tisti rožni nabor tekmovalk in tekmovalcev. Mislim, da smo projekt dobro predstavili. Če pa ga nisva, bo pa nejasno postalo jasno zelo kmalu. Tu med nami pa nocoj sedi malce drugačna publika. Pesniki, pesnice, literarno-strokovna žirija. Menim, da je čas, da kmalu spregovoriva tudi o vas, dragi zbrani in zbrane. Še prej pa si privoščimo malce glasbe. Z nami je trboveljska pevka Anja Pusta-Klajovic, ki pa ima za seboj že kar nekaj izdanih avtorskih skladb. Nastopanje in tako ni tuje. Hkrati pa je velika oboževalka Simone Weiss. Na ta večer bo pela njej v čast. Vsekakor je lepo vedeti, da med nami še obstajajo tisti redki, ki tako strastno obožujejo slovenske izvajalce, kot to počne Anja. Zato menim, da si zasluži spodbuden aplavz že za to, kaj še ne zanima petve. Anja Pusta-Klajovic, Ti si ljubezen in mati. Slovenska nota je tako želela dati priložnost tudi vsem, ki pišejo besedila. Pravimo jim pesniki in pesnice. In ravno tu pridete na vrsto vsi vi, nocoj zbrani. Želeli smo najti izbor besedil, ki so najbolj primerna za uglasbitev. Kaj to sploh pomeni? S tem si je glavo razbijala naša strokovna žirija, ki je danes med nami. Zines pa bomo predstavila prav. Novembra lanskega leta je v Mladinskem centru Hrastnik potekala dokaj odmevna prireditev Poezija na Martinovo, na kateri je bil tudi razglašen literarni natečaj, ki je imel za namen iskati besedila, primerna za uglasbitev. Besedila, ki imajo torej potencial biti prevedena v pesem. 11. novembra 2016 se je tako odprl literarni natečaj Nota, besedilo za uglasbitev, ki je bil tudi javno objavljen na Facebook profilih raznoraznih mladinskih centrov v Zasavju in tudi onkraj njega. Na njem so lahko sodelovali vsi, ki so bili mnenja, da je njihovo avtorsko besedilo lahko primerno za uglasbitev. Na literarnem natečaju, ki se je zaključil 28. januarja 2017, je prispelo 38 besedil, 11 različnih avtorjev in avtoric. To se mogoče sliši majhna številka, vendar glede na zasavske razmere lahko to pojmujemo kot veliko odzivnost na razpis. Misliva, da lahko vsi skupaj, vsem sodelujoči, ki so se danes brali tu, nekateri pa tudi manjkajo, damo eno spodbuden aplavz za zahvalo,
da so prispevali svoj delček poezije, za katero so menili, da bi dobro zazvenila. Hvala. Vseh 38 besedil je nato pregledala strokovna žirija, ki je bila sestavljena iz 10 članov in članic. Strokovna žirija je bila sestavljena iz 3 polov, da bi bilo izbiranje besedila čim bolj relevantno in pravično. Na eni strani smo imeli slovenistični pol strokovne žirije, ki je bil sestavljen iz profesoric slovenščine. Te so bile profesorica Maruša Stokla-Sedrečnik, Aleksandra Jurman in Vesna Žljiva-Kadulica. One so poskrbele, da so bila besedila pregledana slovenističnega, nekoliko tehnicističnega vidika. Na drugi strani so potlej v strokovni žiriji sodelovali oboževalci in oboževalke slovenske glasbe oziroma glasbenih festivalov. Ti so bili večinoma študentje oziroma, kot bi rekli, mladina. Anže Dejak, Monika Rožič in Tomaž Rupnik. Še na tretji strani pa so v strokovni žiriji sodelovali tisti, ki se na posel besedilopisja spoznajo z druge plati. Besedila je ocenil pevec nekdanje skupine Zasavci Jože Joško Uden, profesorica in pevka Nataša Blaže, zasavska aktivistka, ena od ustanoviteljic Zmajeve luknje in urednica Hrastovega lista Mateja Jecel, in direktor Mladinskega centra Hrastnik, big boss v finančnem in birokratskem vidiku celovnega projekta, Jan Medvešek. Strokovna žirija je vsako besedilo ocenila po 6 kriterijih. Ti so bili prvi vtis prebranega besedila, potencial za uglasbitev, vsebinska bogatost, besednjak, liričnost in spevnost ter noviteta na področju slovenskega glasbenega besedilopisja. Na vsakem kriteriju je vsak žirant lahko podelil od 1 do 10 točk, pri čemer je 10 pomenilo, da besedilo ustreza kriteriju, 1 pa da ne. Pisno delo strokovne žirije je potekalo cel februar. Je bilo ocenjevanje 38 besedil po 6 kriterijih dokaj naporno, verjetno? Na nek način, ja, seveda, šlo je za veliko besedil, različnih besedil in pa po različnih kriterijih. Po drugi strani pa niti ne, ker besedila so bila zanimiva, so nas pritegnila, smo v bistvu dihali vsaj nekaj ur z enim besedilom, da smo ga dejansko začutili in bom rekla, da so bile to zanimive izkušnje. Vsaka pesem je svoj svet in bom rekla, da na tak način smo tudi, mislim, da vsi odkrivali pesnike, pesnice, njihov perspektivo in bom rekla, da je to izkušnja, ki je mogoče vzela nekaj časa, veliko pa dala. So besedila nasplošno dajala vtis, da so primerna za uglasbitev? Nasplošno jaz, ker se je našlo kakšno besedilo, o katerem sem dvomila, kako bi ga bilo uglasbiti. Dejstvo pa je, da so tudi uglasbitve lahko različne. Ritem je lahko različen, melodika je lahko različna in skoraj ni bilo besedila ali dele besedila, kjer si ne bi mogli predstavljati čisto nobeno uglasbitvo. Kaj pa je tematika besedil? Kakšna je bila? Različne, tako kot so različne naše izkušnje, od ljubezenske tematike, razočaranj, libanske tematike, nostalgije, vse živo. Kljub temu, da so bila besedila za vas strokovno žirijo anonimna, torej niste vedeli, kdo je avtor tega besedila, se je pa dalo mogoče iz njega razbrati zgodbo, pa če so se vas kaj dotaknili? Absolutno. Posebno recimo besedila, ki so se povezovala s takšnimi tragičnimi izkušnjami, izgubami, tudi vojno, stvari, ki so minevale, ki so odšle nepričakovano, vsekakor so pustile sled.
Kaj pa mogoče to, da ste profesorica slovenščine, vas je to prej motilo ali pomagalo pri ocenjevanju besedil? Odkrito bom povedala, da sem to dejansko odmislila. Nisem imela občutka, da bi na mene kakorkoli vplivalo, ker sem se v bistvu postavila vlogo poslušalke. Rada imam glasbo, rada imam slovensko popevko, uživam v besedilih in nimam občutka, da bi kakorkoli drugače gledala na ta besedila, ker sem slovenista. Mogoče so me včasih zmotile kakšne stvari, recimo kakšne prisiljene rime, sem mogoče prej opazila, ali pa kakšna klišejska metaforika, to me odbija, ampak mislim, da odbija tudi vsakega iskrenega poslušalca. Pa bi se mogoče vi ocenili kot strogo žirantko? Ja, jaz sama se ocenjujem kot strogo ocenjevalko, žirantko, čeprav pa potem z Nejcem sva se pogovarjala in si mi dal vedeti, da niti nisem bila. Imela sem pa občutek, da sem strašno stroga. Pa menite, da so se točke vas, profesoric slovenščine, kaj razlikovali od točk preostalih v žiriji? Ali je vaš okus mogoče poseben? Ne vem, težko rečem. Težko rečem, zato ne vem, kako so ocenjevali drugi. Se mi zdi, da je bolj pomembno, kakšen človek si, kakšne so tvoje izkušnje, kaj imaš ti kot oseba rad. Ne vem, če smo podobno ocenjevali. To je vidba, pa še kdo. Pa mogoče še za konec, kaj bi sporočili vsem avtorjem in avtoricam, ki so danes tukaj z nami? Ja, jaz bi jim sporočila, da sem hvaležna za vsako besedilo posebej, da je bila lepa izkušnja, tudi ocenjevanje in bi se želela brati še kaj vašega. In poslušati. Bravo. Komente, tako da spodeljaš. Ja. Se slišmo? Anže, besedila so bila raznovrstna. Kaj je bilo pri ocenjevanju tebi najtežje? Najtežje. Mogoče, moja vloga je bila predvsem iskati nek komercialen potencial, se pravi, nekaj, kar bi bilo všečno publiki, nekaj, kar bi bilo noviteta na slovenskem besedilopisu, na področju tega. Tako da najtežje je bilo iskati nek potencial, oziroma si predstavljati zdaj to skladbo, kako bi dejansko zazvenela, ker dokler dejansko, kar sem sam mogoče imel tudi izkušen z pisanjem skladb, mi je bilo dejansko najtežje spraviti neko besedilo v skladbo, zato ker dokler tega ne povežeš, se mi zdi, da je težko si predstavljati, kako bo na koncu zvenelo. Tako da sem imel bolj malo tudi mogoče težav pri ocenjevanju si predstavljati nekaj, ampak je bil to tudi mogoče moj cilj, da poiščem nekaj, kjer se mi zdi, da bi to besedilo bilo najuspešnejše, oziroma v katerem žanru bi to najbolj učinkovalo. Meniš, da je zmagalo tisto besedilo, ki je prepričalo vse žirante, ali so se točke čudno seštele in smo vam dobili neko čudno kombinacijo? Glede na to, ko poznam Nejca in koliko je on truda vložil v to, mislim, da ne, ker tudi sam je velik oboževalec festivalov in tudi sam ve, kako slovenska scena funkcionira, oziroma ne scena, bom rekel, kar ljudstvo, kolikrat se pritožujemo tem, da je kuhna in tako naprej. In se mi zdi, da je bilo dosti truda vloženo to, da glih tega ne bi bilo, tako da so se točke mogle skoraj seštetile, tako da je res najpravičnejše besedilo, oziroma najbolj zaslužno zmagalo. Kaj pa te je pri besedilih najbolj razveselilo? Po mojem predvsem to, da ni bilo neke prevladujoče ljubezenske tematike, da bi rekli, da je bilo 75% samo tistih zaljubljenih ali pa razočaranih, ampak da je bilo res raznovrstno, res od vsega, tako kot je že profesorica slovenščine prej povedala pred mano. Presenetilo me je, ko sem bral besedilo, ki je govorilo praktično skoraj o apokalipsi, oziroma o vojni, o krvi, nekaj, kar te res šokira, skoraj nekaj prebereš neko drugo besedilo, ki govori pa o neki ljubezenski tragiki. Tako da, ja, predvsem me šokiralo to, koliko je bilo kakšen odziv je bil in tudi na kakšne tematike je pa sploh vse možno pisati. Te je pa pri besedilih mogoče kaj zmotilo? Brez cenzure. Zmotilo. Tako bom rekel, za ogromno besedil se mi je zdelo, da bi skoraj bolje funkcionirala v vlogi poezije, ker so bila tako dobro spisana, da
sem tudi, ker je bil razdelek mnenja, sem jaz to vzel kot resno in zapisal dolgo mnenje o tem, kaj si mislim o besedilu. In velikokrat se je zgodilo, da je bilo besedilo res izjemna poezija in sem dostikrat zapisal res, da predlagam avtorju, da če ne bo zmagalo to besedilo, da ne ga objavi v zbirki, ker je samo za objavo. Tako da to, ker se mi je zdelo, da ta komercialni potencial je mogoče dostikrat manjkal, da so ljudje malo zelo šli na neko poetično noto, ko je težko uglasbiti, ker težko iščeš hit v neki strukturi, ki ni komercialna, ne, tako da iz tega prihajam. Na koncu vedno pravijo, zmaga najboljši. Kaj pa ima tisto besedilo, ki je ta pravo za pesem? Kakšno mora biti? Kaj meniš? Slišali smo že toliko različnih hitov, da tudi če rečemo, da zmaga vedno ljubezen, ne, ni nujno. Se mi zdi, da jaz sem iskal se pravim, tako kot sem rekel. Iskal sem nekaj, kar je nekaj, kar je imelo komercialni potencial, nekaj, kar je privabilo poslušalca, s čimer si lahko tihal, nekaj, kar je imelo neko strukturo, ki je sledilo nečemu poslušljivemu, kar vem, da bi se dalo uglasbiti, česar bi se dalo delati prek in tako naprej. In to je bilo tisto. Bi torej rekel, da je bilo ocenjevanje besedil prej težavno kot enostavno? Niti ne, užival sem o tem, kako kritiziram druge. Kritike, ne, da je bilo besedilo malo izven, je bilo noviteta na slovenskem besedilu, je pa zato drugje dobilo nižje točke. Ampak ne, vedno sem poskušal najti nekaj v besedilu, kar je bila tisti fokus, kar je lahko izpostavljeno kot dobro stran. Anže, najboljša, hvala za te misli. Pusti, naj bom 100 kaplja. Pusti, naj bom 100%. Skozi plašč bi gledal v oči, besede jedel bi resnice. To, kar se molčiš, boli. Pusti, da ostrem ti tančice. Pusti, naj bom nič na kaplja. Pusti, naj bom nič %. Vidim, ko v zrcalo gledam, sanjal tvoje bi dotike, 100 prste štejem tvoje, predstaviš izmišljene velike. Pusti, naj bom tvoja kaplja, pusti, naj bom tvoj %. V meni je zapletena zanka, k tebi hoče moj navdih. Devici izraz je brez nasmeha, ob tebi hočem hrepeneči stih, 100 vdih. Prašna senca, urok spod streše. Brišem spomine, ker srce ni trdno v kosti iz gline. Brišem spomine. Prah spod strešja name pada, mene čara, srce para. Brišem spomine, ker vse, kar je nekaj, nekdaj le mine. Brišem spomine. Zaprašeno ogledalo časa bo postalo, spomine vame bo kovalo. Prašna senca mene briše in izbriše. Samorogo. Bila sem le mlado dekletce, ko v tem skrivala sem oči, opazovala velečasno to bitje, dirjalo vzdolž spečega polja noči. Za menoj ostala so bombardirana mesta, kriki umirajočih in potoki polni krvi, porušeni mostovi, nedolžnost odvzeta in senca vojne, ki potuje proti večnosti. Potem iz zvezdnatega neba prišel si ti, da bi vrnil mi tisto, kar sem iskala, da spet verjela bi v pravljice. Danes pa na smehu več tuj se mi ne zdi, našla pot sem do največjega zaklada, ki čakajo name na poljih Mavrice. Pa ena bolj lokalna. Šuštarjeva kolonija. Stojim pred vhodnimi vrati doma, mene pa še vedno vleče nazaj. Tja, kjer nekaj sem bil kot opora. Tja, kjer so si stkala izgubljeni raj.
Ljubim te z vsemi koraki in dotiki, z vsemi nasmehi, šepeti in kriki. Vračam se k tebi, da sklenim premirje, da iz kome prebudim mrtvo razmerje. Za zatemnjenimi okni stanovanja najina ljubezenska drama se odvija. Zunaj pa po kočiških počasi razpada, v tišino zavita Šuštarjeva kolonija. Hvala. Dvojina. Če videl bi vame, bi objel me zame. V vsej moji skrivnosti se skrivajo radosti. Med vrsticami si tu, skrit med pletnicami strahu. Brišem si prah, da ne vzame mi dah. Spet dan mineva, v noč sameva. Jaz pa spet sam, kot mesečnik, diham in gledam v svoj čas. Štejem sekunde, ki brzijo v minute. Ure bežijo, se mi smejijo. Misel me lovi, k tebi beži. Jaz jo odganjam, saj nočem spet sanjati. A misli mogočne spet slikajo obzorje. Tam je on in tam sem jaz. V vsej lepoti sva si kot čudež v samoti. Dva, oba. Skupaj gledava, vsak zase hodiva, da ne zadane naju kaj, kar imenovalo bi se dvojina. A jaz odšla bi še vedno s teboj v tiste kraje, kjer ne končajo se le sanje. Samota. Samota me vabi, kliče in davi. Ne morem zbežati, v mrežo njeno se branim. Samotni kraj, kjer sanje se začnejo. Tu sem jaz doma, tu sem skrit v svoj objem, zakrit. Nekaj je odmrlo, nekaj novo je nastalo. Želim si proč, v neznani kraj, v tuj pristan. Sam, prav sam s seboj, v tišini, v vsej njeni globini. Dalec stran, že spet bom sam. Pojdite proč, pajdaši, ne motite me in pustite mi spati, naj spim v svojem svetu. Pomlad. V meni se prebuja, v meni se iskri, tiho počasi zagori. V jutro me pozdravi, nežno predrami. Čez lice me poboža, že ostajam kako roža. Veselo zadoni, okoli mene žubori in vse takrat mi oživi. Že skočim čez mrak na tvoj pisan prak. Vonjam zeleno, gledam v rumeno, čutim belo. Sedim, ležim in se smejim. Z metulji v glavi si rišem svet v naravi. O, si le prišla pomlad, moja si vsa. Dolgo te že čakam, v objem tvoj se vržem in ogleb svoj odvržem. Hvala lepa. Da navdih iščemo v različnih rečeh. Včasih izhajamo iz kakšnih čustvenih stisk, lepot narave, krivic, ampak tako kot je rekel, zelo težko je pa to glasbiti in potem smo se kar malo mučili s tem predelavami refrenov in tako dalje. To so pa nepredelane. Ena izmed njih vas popelje pred ognjišče doma dveh zakoncev, so sledje. Zastor odgrni. Pogled skozi okno zjasni sliko. Belina kliče v strmino, tišina vabi v globino. V grlu ujeta beseda hrepeni po dorečenosti. Glas bi se rad izpel. Jasnina zbeza misel težko. Solze potrpežljivo čakajo. Resnica se veseli obeda. Nešteto krepkih iz ust odleti. Spopad besed izveni. Živiš, da odpustiš. Zadušen krik. Tekmoval je s časom, pripet na valove praznih obljub preteklosti, prej zamegljen, zdaj poparen s težo surove realnosti. Na križu je tovoril napačne odločitve strahopeca, pred katerim ga je ločil le globok sen polurnega sedečega spanca. V izogib jutru
odgovor vrešči zadušen krik njegovih preteklih dejanj, čigar zgodba mu je znova in znova servirana v zanj pogretem krožniku. Ja, za opraviti kar težko delo, pa vendar niso vsi avtorji prebrali svojih besedil in vsak avtor je lahko poslal 5 besedil. Razglasitev najboljših 3 se pa skokovito hitro bliža. Še prej pa velja omeniti tisto sladko presenečenje, o katerem sva govorila prej. Dragi pesniki in pesnice, ki ste nocoj tukaj zbrani, nikar se ne sekirajte, če vaše besedilo ni bilo izglasovano v ožji nabor 3 besedil. Mladinski center Hrastnik to jesen obljublja en prav fini projekt za vas in vašo poezijo. Da je poezija v Zasavju in Hrastnik tukaj ni izvzet še kako živa, smo se lahko prepričali na lastne oči. Priča smo raznoraznim pesniškim večerom širom Zasavja. Veliko mladih pesnic in pesnikov je izdalo svoje debutantske pesniške zbirke. Lahko bi rekli, da se poezija v Zasavju ukrepi. To je zaznal tudi Mladinski center Hrastnik, ki letos jeseni planira izdati pesniško zbirko več avtorjev in avtoric poezije. K sebi bi povabila kar direktorja Mladinskega centra Hrastnik, da o zamišljenem projektu spregovori malce več besed. Jani Medvešek. Jani, Mladinski center je potencial prepoznal v poeziji. Kako to? Tako je, mi smo bili zelo navdušeni, ker so se na nas obrnili mladi, ki imajo radi umetnost, ki imajo radi poezijo. Včasih se v javnosti pojavlja takšno splošno mnenje, da bi mladi samo žurirali oziroma da so samo za zgago, ampak mi se ves čas zavedamo, da ni tako in tudi s takšnimi večeri, kot je današnji in takšnimi, kot smo jih že imeli doslej, hvala predvsem Necu, da je ta krog ljudi zbral okrog sebe in jih pripeljal v Mladinski center. Dokazujemo, da mladi so prihodnost in da bo kultura in predvsem poezija v naših krajih živela še naprej. Zato smo se odločili, da bomo vsem zainteresiranim ponudili možnost, da izdajo nekaj svojih pesmi v eni knjižici, ki jo bo založil oziroma izdal Mladinski center Hrastnik. Še prej pa bomo pripravili seveda še en pesniški večer, na katerega bomo povabili uveljavljenega pesnika mlajše, novejše generacije, ki nam bo potem, upam, tudi pomagal pri recenziji oziroma pri izboru teh pesmi za to zbirko. Jeseni se bo izdala pesniška zbirka, v kateri bo zbrana poezija več avtorjev in avtoric. Kdo lahko pri tem sodeluje? Sodelujejo lahko vsi. Kot sem rekel, pomembno je, da se v Mladinskem centru Hrastnik družimo o poeziji, da tukaj nastaja en krog enih ljudi, ki kulturo in poezijo širi. Tako da ne bomo odpirali nekega natečaja, ne bo se pesmi pošiljalo, ampak je zaželeno, da se ljudje, potencialni avtorji te knjižice družijo pri nas, da se oblikuje en krog in ta krog bo potem izdal tudi to zbirko. Lahko torej rečemo, da bo ta pesniška zbirka nekakšno kronanje vseh preteklih pesniških večerov, ker podobnega projekta ne vem, če smo nasledili. Tako je, pa tudi zaznali smo to željo, kot ste že omenila, da si marsikateri avtor želi svoje pesmi objaviti, zato nima mogoče niti sredstev, niti morda tudi znanja. Zato smo se odločili, da, kot se rekel, kronamo to dogajanje in na ta način pritegnemo še več mladih avtorjev, mladih literatov, da se družijo v Mladinskem centru, kajti za kulturo so tukaj vrata vedno odprta. Planirano je, da bo pri urejanju vseh besedil, ki bodo izdana v zbirki, sodeloval tudi recenzent, eden oziroma dva. Gre za osebe, ki so v krogih literarne oziroma pesniške umetnosti precej uveljavljene. Se že ve, kdo bo recenzent oziroma koga boste povabili k sodelovanju? Kot sem rekel, šlo za predstavnike mlajše generacije pesmi, ampak zelo uveljavljene, ampak ker še nimamo dokončnih potrditev, o imenih zdaj še ne bi govoril. Kaj pa ti projekti kot Slovenska nota so potrebni za Zasavje oziroma za Hrastnik?
Gotovo. Za Zasavje in nasploh, kot so omenil, za slovensko glasbo. Mi se zavedamo, prav je, da smo ambiciozni, kot ste omenila, zavedamo se, da bo to majhen košček, majhen korak, ampak pomemben za spodbujanje predvsem mladih, da se udeležujejo v kulturi. Jani, potrebuje Hrastnik čim več glasbenih dogodkov. Je to tisto, kar se najbolj prodaja? Opazili smo v Mladinskem centru, ko smo organizirali različne prireditve, da pravzaprav nekih mladih skupin ni več. Govorim se, da v nekem rokovskem smislu. Hrastnik na info@mch.si oziroma na vse možne kontaktne centre, ki jih zasledite na internetu. Vsakega kosa poezije bomo izredno veseli. Jani, hvala. Tako je, spremljajte nas in se seveda udeležite teh dogodkov, ki jih pripravljamo v prihodnje. Ana. Hvala, Ani. Še malo in pridemo v koncu večera. Še prej pa bi morali speljati klepet z enim od ključnih sodelujočih pri festivalu Slovenska nota. Jan, in to je tisti, ki bo napisal melodijo na izbrano besedilo. Tisti, ki se bo z izbranimi 3 besedili vse tja do konca poletja preigraval. To je tisti, ki bo sodeloval s pevcem oziroma pevko, ki bo zmagala na slovenski noti, ter z njo posnel pesem. To je tisti, ki ga sedaj vabiva nama. Rok, hvala. Rok, ti boš torej tisti krivec, ki bo napisal to skladbo. Ja, Nejc me je povabil, nisem se z veseljem pozval. Tudi ko sem videl besedila, zdaj kome čakam, da to čim prej poglasbim in se malo pozabavam s tem. S besedili, kot si rekel, se je strokovna žirija, ki jih ocenila, da so najboljše, si se ti že srečal, oziroma prišel z njimi v kontakt, a obljubljajo dobro pesem. Za rečenega kruha se največ poje pravijo, ampak jaz se bom potrudil, da bo pač čim boljši izpadlo, ne vem, tudi besedila so mi bila všeč in so zelo lepa. Tukaj mogoče vidim sam še en komentar naprej, ko so vsi avtori brali pesmi. No. Zelo imate lepe pesmi, pa mogoče, če počakate še kako sekundo ali pa 2, da odojamem vso bistvo pa vse, pa da pridem do tega, ker se mi zdaj, da ste mačkem hiteli, pa zdaj to zgleda, kakor da kritiziram, ampak ne, hočem pohvaliti, da imate zelo lepe besedile, pa da se mi je zdaj kakor, da se mačkem vam mudi, pa se vam ni treba nikamor muditi. To, čisto. In gredeš to, pardon. Kaj je pomembno pri pisanju pesmi? Ti je lažje napisati najprej melodijo in na to besedilo ali obratno? To je, mislim, da se to od vsakega malo razlikuje. Meni osebno je lažje napisati glasbo na že obstoječe besedilo. Jaz sam zelo sovražno pisati besedila, ker mi nekako ne grejo pač te besede najti, pa to je res težko. Ampak ko boš imel enkrat besedilo, pa se pač usedem za klavir in gre. Mislim pač to ne vem, ker gre, no. Tako da meni je lažje na obstoječe besedilo napisati melodijo in zato sem zelo vesel, da je nekdo drug napisal besedilo. Sam sem mi tudi omenil, da boš vse pesnike oziroma pesnice, ki bodo prišli v ožji nabor besedil, povabil na kavo, na čaj, karkoli, in se z njimi pogovoril o tem, kaj so želeli s besedilom povedati. Torej lahko sam na besedila preslikaš tudi v melodijo. Ustvarjene s samim pevcem oziroma pevko boste dolgo časa trajali. Mislim, to so vse take stvari, ki varirajo. Jaz upam, da nam bo uspel v čim krajšem času, čim boš posnetje, pa pač odvisen. Če bo pevc, pevka prehlajen, bomo mogoče nekaj deli trajali. Če ne vem, če bo bil 2 dni prej na žur, ker se meni že tudi naredil, pa tudi ne moreš peti. Tako da, pač bomo videli, no. To se bomo prilagodili, kakor bo. Meni se nikamor ne mudi, mislim pač fajn je, da bomo do roka končali, ampak tukaj se bomo že potrudili, no, to niste skrbeli. No, končnega produkta, mislim, da se že vsi veselimo, ampak do tja je še dolga, najprej sestanek z vsemi 3, ustvarjanje, potem konc poletja Slovenska nota, pa recimo pri besedilih, a boš predlagal kakšne izboljšave v besedilih? Mislim, da par stvari bo zihar treba, no, tukaj se opravičujem, sem avtorjem že zdaj, ampak malo bomo mogli korigirati glede na
pač samo melodijo, pa vse skupaj bo treba mogoče kako stvar rahlo spremeniti, kaj dodati ali pa kakorkoli, ampak vse z vašim dovoljenjem in tako naprej bomo naredili tako, da bo vsem všeč. No, ampak se mi zdi, da nekatera besedila, kakor sem jih bral, so mi rahlo pač za tak pop komat, recimo 3 minute, nekaj, kakor smo se pogovarjali, in mogoče kje malo preveč teksta, nekje bi kako kitico še mogli dodati, ali pa kakšna stvar, da se ponovi, ali pa kaj takega, ampak se pravim, to so vse stvari, pač stvar dogovora in pa pač to je tak naravni proces, kako nastajajo stvari, ne. Pač malo probaš tega, pa ni, pa veš. Torej boš izredno fleksibilen, ne? Ja, probali bomo čim bolj fleksibilen. Se veseliš, ali si bo... Ne, komu čakam. Sem že pa malo že to probal, tako da. Rok, hvala za tvoje sodelovanje. Vsekakor bomo tvoje delo kaj kmalu spremljali.